Sie wieder die Tag mehrmals wichtiger, dass wir sie tanzen, wo sie nur mal sagt, nicht gut, Elo, toliko zbrali. Zato vam naprej lepa, prisrčna hvala, da ste prišli na to mesto, ko je še pred nekaj leti bila Vestovici glavna, potem je bila neka fabrika, potem so že nastavili skoraj razveline, sedaj je pa pred vami en lep trgovski objekt trgovine Jager. Trgovina Jager, imenovan Jagros d.o.o., je slovensko družinsko podjetje. Poslujemo že 26-27 leto. Vse skozi smo uspešni, vse skozi rastemo, se razvijemo. Zakaj ravno na tem koncu, zakaj niste v Ljubljani? Pa imam občutek, da tam je tega že dosti. Tudi zemljišče je cenejše, ljudje bolj prijazni, bolj prijetni in pač smo se odločili, da smo na tem koncu, mogoče bomo nekoč tudi v celi Sloveniji. Tukaj se je zgodila ena lepa sprememba. Dobili smo lepo podobo tega dela Ormoške ceste, ki je pred 10 leti bila na žalost oziroma v 10 letih bila razvalina. In v preteklosti se je tukaj pisala zgodba o uspehu z našim velikim Ingradom, ki je res bil uspešen. In v Ljutomeru želimo takšnega razvoja, želimo si spodbuditi čim več obrtnikov, podjetnikov, da bomo čim bolj uspešni in prepoznavni širom Slovenije, ker nam je to pomembno, da se radi vračate v Ljutomer in tudi, da privabimo čim več turistov. Tako da res iskrena hvala za vsak prispevek, bilo katerega, ki nam polepša našo občino in ki nam tudi omogoča lepše in kvalitetnejše bivanje. Res iskrene čestitke, želim, da vam uspejo vsi zadani cilji. Hvala lepa za to, da ste zaposlili naše ljudi in seveda danes se poveselimo in bodimo srečni za vsako pridobitev in hvaležni. Hvala lepa vsem. V lepem številu smo v tako čudovitem vremenu, ob tem prazniku pravzaprav za Ljutomer, ko se odpira že 36. poslovna enota trgovskega centra Jager. Večkrat mi je kdo omenjal, ko sem se s kom srečeval iz drugih koncev, ja, a v Ljutomeru pa ne bo Jagra. Pa kot vidimo, je. Pa še prejmimo blagoslov.
daj. Bravo. Jaska desetčino, daj. Glavnem, gostje, vsi vabljeni v trgovino, mi bomo tudi imeli fešto.